Spoštovane dame in gospodje, projekt Ključ na terenu 31. avgust 2019. Izvor naravne mineralne vode Nuskova in ključno v našem projektu ključ je, da je voda tisti esencialni vir življenja in zdravja in da se človeštvo dejansko za ustrezno zavedanje mora v glavi in v organizmu toliko očistiti, da dojame, kaj je narava in biti živ, biti zdrav je dejansko imeti zdravo vodo v telesu. Sodoben človek pije vsako vrstno nesnago, umetno, cukrano, polno kemikali, med tem, ko izviri naravne mineralne vode več ali manj samevajo. In če želimo dejansko doseči mentalno katarzo, moramo najprej doseči tudi ekološko sanacijo. Tako da, delo v roke, jasno je, kaj za narediti. Pričnimo delati.